Ob izdaji moje uspešnice v Indiji, za vsak prodan izvod v Indiji podarjamo enega v Sloveniji. Knjiga razkriva ključne informacije o delu z denarjem in vlaganju denarja, ki jih običajno finančni svetovalci in finančne družbe skrbno skrivajo. Ko jo boste prebrali, boste ugotovili, da vlagate svoj denar verjetno v najslabše možne finančne produkte, kjer služijo samo ponudniki, ne pa vi. Skratka, kliknite na povezavo spodaj v tem videu in šli boste na spletno stran, kjer boste dobili vse informacije o tem, kako priti do te knjige brezplačno. Nobenega dobnega tiskanja in tako naprej, knjiga je za vas popolnoma brezplačna. Poleg tega imamo za vas tudi še eno posebno dodatno presenečenje, ki je vredno še veliko več. In tudi če ne razumete angleško, ni problema, boste videli rešitev je na tej spletni strani. Skratka, knjiga je fantastična. O njej je pisalo že več kot 50 medijev v Sloveniji in v tujini, od RTV Slovenija, Kanal A, Delo, Večer in tako naprej, do ameriške Newsmax TV. Yahoo Finance je uvrstil enega od citatov iz knjige med najboljše citate o investiranju vseh časov in tako naprej. Knjiga je bila prevedena tudi že v kitajsko mandarinščino, prevedena je bila, torej izdana je bila tudi v Tajvanu, Bolgarija, torej cirilica in tako naprej. Skratka, fantastična knjiga in spodaj na tem linku dobite povezavo do spletne strani, kjer bo vse razloženo in boste dobili svoj izvod knjige popolnoma brezplačno, pa še posebno presenečenje. Kliknite torej že zdaj.